Vabljeni k ogledu ekskluzivne reportaže z Dunajskega plesnega festivala, ki se je odvijal že 36-tič. Impuls Tanc se lahko pohvali zvezdami in tistimi, ki bodo to še postale. Skoraj 100% prodane vstopnice in več kot 136 tisoč gledalcev in akterjev se veseli dunajskega poletja. Med njimi tudi slovenski kreativci. Urša Rupnik, Blanka Kefer, Jan Rozman, Sebastian Geč, pa zvezde Wim van de Kejbus, Joe Legado, Madonin Salim Gaulius, Archie Burnett, Steven Cohen, Ivo Dimčev, direktorja Ismail Ivo in Karl Regensburger. Parada plesa vsako drugo nedeljo zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.